Mislim, Katarina Kresal, najprej me zanima, eni redkih, bom rekel, levih politikov ste še tukaj na zabavi. Kako to? Mogoče zato, ker sem bolj sredinska kot leva. Pa včasih ostanem še na kakšni zabavi. Povejte mi, kaj ste počeli, kako se spominjate 17 let nazaj, tega istega dneva? Veste, kaj se spomnim? Najbolj žalostna sem vedno zato, ker sem za en mesec zgrešila, da bi šla na referendum in da bi glasovala o naši neodvisnosti. In samostojnosti. Še zdaj mi je tega žal, za en mesec mi je zvalilo. Ampak sicer pa je bila pa žurka dobra takrat 17 let nazaj. Proslava danes vam je bila všeč? Veste kako, tako malo mešane občutke imam, ne? Se je poskušalo biti nekaj modernega, ampak jaz imam rada pri takih pomembnih proslavah eno sporočilo, ne? In tukaj enostavno, razen tega, da je Slovenija lepa in raznolika, nisem dobila drugega sporočila. Povejte mi, mogoče je Slovenija, ker še ni polnoletna, ne? Mogoče se zato politika tako nezrelo na trenutku obnaša? Ja, mogoče rabimo kot država še malo kilometrine, v politiki pa predvsem nove, sveže obraze, ki bodo pustili ves balast prejšnjih let za sabo. Še lepo se zabavite naprej, hvala. Hvala lepa. Gospod Balažic, povejte mi fenomen, kako da so sami desničarski politiki ostali na zabavi, čeprav je ura že, malo do polnoči, 20 do. Jaz vidim te same levičarske politike okrog. Tele okrog, bom rekel, kje so prvaki, ali pa tisti, ki še kažejo? Mislim, da se intenzivno pripravljajo na volitve, ker imajo resen posel pred sabo. Prav so šli spat s kurami zato... Se bo jutri delali naprej, ja. Odlično. Zdaj pa še vprašam, kje se spominja? Kje ste bili 17 let nazaj? Kako ste to doživljali? Prav na istem kraju smo bili poslanci zbrani po razglasitvi tle noter in veselo proslavljali. Potem smo šli pa nekje po polnoči ven med ljudstvo in zjutraj so bile barikade in smo videli, da je stvar resna. Vam je bila prireditev všeč? Takratna prireditev? Ne, današnja. Aha, današnja. Ja, bi rekel, primerjavi z drugimi mi je bila kar zabavna. Bile so veliko bolj komorne, resne, ali pa preveč goveje za moj okus, kot da ta se mi zdaj pa kar tako malo ritmična in v redu. Zdaj me še povejte, a lahko pripišemo nezrelost slovenske politike na trenutke tudi temu, da še nismo polnoletna država? No ja, jaz upam, da je temu tako, ker potem pomeni, da sam še en let zdržimo, potrpimo, potem bomo pa živeli v zelo zreli državi. A mislite do septembra, konec? Ja, se vse bojim, da se nam bo ta sindrom še kar ponavljal, tako da bo treba še čakati. Čaka na zamenjavo generacij, da pride vaša generacija na oblast. Ok, super, hvala za priložnost. Ja, da hoče ljubo to zadelati in v bistvu njegova je nekak ideja. Jaz sem samo izvedbeni. V bistvu nisem toliko idejno, sem pomagal samo na koncu, kako pač do tega pride in kako se lahko to naredi. Drugače pa sta Janez Dovč v sodelovanju z režiserko Ivano Džilas imela celoten program. Ja, predvsem zdaj, ko je delo že končano in ko nas ne bo ni preveč bolilo. Zdaj ste nekaj Kuba Libre, kje bo dobro? Ne vem, tukaj prijatelj mi prinesel eno jagodno margaritko, bom probal, potem grem pa se preoblečen in domov.